danes v Pomurskem dnevniku. Požar hiše v središču mesta. Direktor bolnišnice Ostro. Iznakazili hišo, avtomobil in okolico. Nagovor predsednika države. Vreme, jutri sončno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Včeraj, nekaj minut čez 14 uro, je prišlo do požara hiše v Murski Soboti. Policisti z zbiranjem obvestil preučujejo možne vzroke požara. Po nestrokovni oceni je nastalo za okrog 70 tisoč evrov škode. Tuja krivda za požar naj bi po poročilu policije bila izključena. Na Kroški ulici v Murski Soboti, ki je trenutno v fazi prenove, je včeraj prišlo do požara slamnate hiše v izmeri približno 350 kvadratnih metrov. Na kraju požara so bili tudi policisti, ki so sporočili, da po njihovih podatkih naj ne bi bila poškodovana nobena oseba. Gasilci, PGD Bakovci, Rakičan, Črnelovci, Ižakovci, Beltinci, Petajnci, Veščica in Murska Sobota so požar na koncu pogasili, čeprav so imeli veliko in težko delo. Po zaključenih aktivnostih gasilcev in spostavljenih pogojih za varno delo so policisti pričeli z ogledom kraja. Včeraj zvečer je vlada pripravila še eno tiskovno konferenco, na kateri so o aktualnem stanju glede epidemije koronavirusa spregovorili vodja strokovne skupine pri Ministrstvu za zdravje Bojana Beović, poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije Srečko Šestan ter vladni govorec Jelko Kacin. Tisto, kar je zaskrbljujoče, še dodatno je, da je velik delež pozitivnih, kljub temu, da opravijo v Sloveniji zdravniki, torej mikrobiologi in tisti, ki jemljajo brise, vsak dan ogromno brisov. Ta velik delež pozitivnih govori v prid temu, ob velikem številu opravljenih testov, da je breme bolezni v Sloveniji res, res veliko. Ocenjuje se, da je okužena ena oseba od 100 ljudi, se pravi, aktivno je okužen en odstotek, tako rekoč, prebivalstva. Torej, to je tisti odstotek, tisto število, ki širi okužbo na druge. Pri tem si lahko predstavljamo, kakšna je verjetnost, da smo v nekem dnevu, ko smo srečali kar nekaj ljudi, srečali tudi nekoga, ki je okužen. Virus je izmišljen, namerno so ga izpustili Kitajci, s cepljenjem nam bodo vstavili mikročipe. Direktor Univerzitetnega kliničnega centra Maribor Vojko Flis je povedal, kaj si misli o vedno bolj pogostih teorijah zarote. Poglejmo. Teorije zarote se vedno pojavljajo takrat, kadar so ljudje v stiski in takrat, kadar ne razumejo dogajanja. V tem trenutku, ko govorimo o virusih, smo nekoliko razočarani, ko slišimo komentarje tistih, ki bi to morali vedeti. To zaradi nekaterih kolegov zdravnikov, ker gre za osnove iz tretjega letnika medicinske fakultete. Tudi smo nekoliko razočarani, kot od teh istih slišimo komentarje na tako imenovane PCR teste, kar pomeni, da preprosto ne razumejo osnov molekularne biologije. Če pa obrnem, molekularna biologija je sorazmerno zapletena veda, običajni ljudje se z njo v svojem življenju ne ukvarjajo in ne razumejo vse te naše latovščine, ko se pogovarjamo o vseh teh stvareh. In ko človek tega ne razume, takrat se začnejo pojavljati teorije zarote in teh teorije zarot, kolikor hočete. Iz Slovenske Bistrice pa poročajo o vandalizmu brez primere. Dolgoletnemu šoferju smetarskega vozila so neznani nepridipravi v noči iz petka na soboto z neznano črno snovjo v celoti iznegazili njegovo domovanje. Uničena je celotna fasada hiše, nadstrešek in avtomobil. 59-letni lastnik domneva, da je incident povezan z njegovim delom. Žena se je zlomila, sam sem na robu, solznimi očmi pripoveduje Stanko Skrbiš. To, kar so mi storili, ne more biti delo človeške roke. Totalni šok, vam povem. To ne moš verjeti, ko smo se ženo stala, ko to vidiš, pa ko greš okrog hiše, jaz sem mislil, da mu dobesedno padu v nezavest. Uničena je fasada na vsaki strani hiše, nadstrešek in avtomobil. Vsako okno, vsak komarnik, hodna vrata, ploščice, vse prekriva neznana črna snov.
Po nekaterih ocenah gre za bitumensko smolo s primesmi, ki se je zažrla vse, kamor je bila naškropljena. To je načrten napad, kako v najkrajšem možnem času uničiti največ, meni lastnik. Točno namensko so vedeli, da uničili so čist celo okolico in pa zunanjo hiše. Plus avto. Toda zakaj? Sam je tik pred upokojitvijo, a že dolga leta vozi tovorno vozilo za komunalno podjetje. Po službeni dolžnosti mora prijaviti stranke, pri katerih odpadki odstopajo od pogodb. Meni, da je nekomu stopil na žulj. Zdaj pa mu očitajo, da je tožni groš. Jaz vam povem, da se upravičeno bojimo za ženo, tudi za življenje ali pa za marsikaj drugega še lahko dogaja. Sploh si ne morem zamisliti, da sem nekomu tako hudo storil, da je šel kaj takega narediti in da se bom zdaj jaz počutil ogroženega do konc svojega življenja. Policija ocenjuje, da je škode za 25 000 evrov, sam meni, da je uničeno vsaj še enkrat toliko. Ali bo sled za storilci nakazala bližnja nadzorna kamera, ni znano. Žrtev meni, da je bilo storilcev zagotovo več. Tega en sam človek ni naredil, ker to je moglo biti brzina, ker tu je vse razsvetljeno, okrog javna razsvetljava sveti. Jaz imam okrog narete senzore, se luči prežigajo. In to so naredili samo na brzino, v roku 1 ali 2 minut so mogli to zaključiti. In vse to zato, ker je, kot pravi, vestno opravljal svoje delo. Ob ponovični razglasitvi epidemije se je oglasil tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, ki je nagovoril državljanke in državljane. V svojem nagovoru je izpostavil predvsem spoštovanje navodil in priporočil ter medsebojno pomoč in solidarnost. Obrnil pa se je tudi na politiko, kjer naj vlada iskreno prizadevanje za medsebojno spoštovanje in sodelovanje. Spoštovane državljanke in državljani, vlada je že drugič v letošnjem letu razglasila epidemijo. V tem času še nismo izvedeli vsega o virusu, vendar vemo dovolj o nas. Zdaj vemo, da smo se skupaj sposobni uspešno spopasti z njim. Prej ali slej ga bomo tudi obvladali. O tem ni dvoma. Dotja je pred nami težka, verjetno zelo težka pot. A prehodili jo bomo skupaj in nikogar ne bomo pustili zadaj. Pomagali si bomo tako, da bomo skrbeli zase in eden za drugega. Zdaj je solidarnost dobesedno življenjskega pomena. V tem smislu smo neskončno hvaležni vsem, ki tvegajo svoje zdravje za zdravje in kolikor toliko normalno življenje drugih. Lahko jim pomagamo samo tako, da dosledno spoštujemo navodila in priporočila pristojnih oblasti in služb. Zdaj smo dejansko življenjsko odvisni drug od drugega. Nikoli ne mislimo vsi enako. Tudi o virusu in o tem, kako ga premagati, nimamo vsi enakega mnenja. Ampak virus napada brez izjeme, ne glede na to, kaj si kdo misli o njem. Podležejo pa tisti, ki so bolj ranljivi. Zlasti nanje si država prizadeva paziti v času zdravstvene krize in njenih gospodarskih in socialnih posledic. V teh težkih časih moramo skrbno krepiti vrednoti pravičnosti in enakosti. V krizi skupnost strne vrste. Zdaj je tak čas. Bodimo pogumni in odločni, a hkrati strpni in potrpežljivi. To je zlasti pomembno za politiko, ki naj si iskreno prizadeva za medsebojno spoštovanje in sodelovanje. Spoštovani, kljub skrbem me prevzema velik ponos. Kot vaš predsednik občudujem vašo mirnost in razsodnost, srčnost, vašo človečnost. Te pa noben virus ne more premagati. Zato vem, da bomo skupaj naposled zmagali. Srečno, Slovenija! Jutri bo predvsem na severnem Primorskem in Notranjskem, občasno pa tudi v delu osrednje Slovenije, zmerno do pretežno oblačno, drugod bo sončno. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter. Kakšno vreme nas čaka v nadaljevanju tedna, pa v vremenski napovedi.
Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 14 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko namerili 7, v Murski Soboti 9, Radencih 11 ter v Lendavi 12 stopinj Celzija. Jutri bo predvsem na severnem Primorskem in Notranjskem, občasno pa tudi v delu osrednje Slovenije, zmerno do pretežno oblačno. Drugod bo sončno, pihal bo okrepljen jugozahodni veter. Najnižje jutrene temperature bodo v Murski Soboti 9 in Mariboru 8 stopinj, čez dan pa bodo termometri v Murski Soboti in Mariboru pokazali 19 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo v hribovitem svetu zahodne Slovenije pretežno oblačno. V petek lahko tam pade kakšna kaplja dežja. Drugod bo dokaj sončno in razmeroma toplo. Še bo pihal jugozahodni veter. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 5 in 11, dnevne pa med 14 in 17 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes, z nami bodite tudi jutri. Ostanite zdravi in nasvidenje.